smo. Vi, vi ste umaknili naše tele, ne, propagandni material, promocijski material in tako se ne dela. A ne, jaz kličem policijo. Zaradi tega, zaradi umika. Izvolite! Ja, bo, sem postavil na vašo raven, kjer, kjer bo je potem oni rekli, ja, ja, a zdaj bomo pisali sam listke. Bojo pač naredili na nas prijavo. To je to. Ne, jaz želim, da je gre popravil in da izdate, rečemo, odločbo o zasehu materiala in potem poveste, zakaj, na podlagi katerega pravnega člena ste to naredili in se, jaz imam pravico do pritožbe po ustavi. Ja, velja. Bom zrihtala en pisni ukaz za prihodnič in jo, sem zaključila. Ne sem pisni ukaz, pisno odločbo. Tako kot zahteva zakon, pa, če se odloča o pravicah. Ki piše tu zakon, da bo meni mogla greko za zakonsko... Zakon o upravnem postopku. Da, ne bom se. Ja, pa, pa je v zakonu... Ja, pa vi ne morate, vi kar nekaj po svoje delati. Ja, pa ja, da mi smo registrirani ponudnik v tem kraju in vi ste dolžni po statutu Centra za idrijsko dediščino nas promovirati. Zdaj pa, če, če, če prije pa do nasprotne, mora biti pa zelo konkretno, kaj, kaj je narobe. Rečmo, jaz sem tudi vprašal, kaj točno je narobe pri oglaševanju internetnem. Bomo popravili, če je kaj narobe. Ne? Tega dialoga želite. Ne? Ja, mi da želimo... Da govorim snemanja, to je prvo. Ker to je... Da. Vi boste prva. Vi boste prva. Nas nadlegujete in tu ne prvič. Ne, ne pa ne, ugotovil sem kršitve in želim material nazaj. Sam vrnite nam material, ki ste ga nam vzeli. Ker vrnite. Evo, sem jaz poklical prej. Načel nadlegujem. Ja. Dobar dan, jaz kar odmik pri telefonu istica v Idriji kličem. Rada bi vrve prijavila nadlegovanje na Ticu in sicer strani gospoda Gašperja Ferjana. In... Mi bi pa radi prijavili kaznivo dejanje samovolje. Ne... Strani in nas... Jaz sem leh pršel, tukaj pišem v, v zapisnik pritožbo. Ne lahko krenem, da se odstrani iz tega naša poslovnega prostora. A imate od, odprt delovni čas? Kot moj poslovni subjekt. Tako. Mimo pritožbo in tudi prijavo, ne prije policija, sam pa naj ugotovi, kdo je vzel naš material. V bistvu, mi smo dobili navodila, da odstranimo njegove materijale, on pa odstranimo. Mi se počutimo oškodovane. Naj policija obišče tiste, ki so odgovorni za to. Ja. Jaz sem pripravljen dati kazensko ovadbo in tudi predlog. Ja, zakaj ste pa pristojni za odzimanje stvari? Pa ne pride Sanja Pelis, pa ne odzame stvar, če misli, da je upravičena do takih stvari. Pa ne pride sem. Mimo grede, tukaj imate 10 pritož, pa si jih še niste razrešili. Z prejšnjega tedna, en teden, pa še neč odgovoril. Kdo prevzima odgovornost in kdo bo letel. Vi ste lahko pa pričali, da sem ravno kar prišel in da ne delujem nekoga, razen tega, da sem ugotovil kršitev in da pač ponovno zahtevamo nemudno
vrnito. Promocijske materijale. Ti kdaj pridejo z gimnazije na Novo mesto? No.